Dobro večer, gledate danes na Planet TV. V ozadju za Igorjem Šoltesom res stojijo študentski funkcionari s sumljivimi posli. Kot šef računskega sodišča jim je Šoltes celo prisodil črno piko zaradi goljufij z javnim denarjem, zdaj pa je ista skupina ljudi v najožji Šoltesovi ekipi politične stranke Verjamem. Dokaz so ujele naše kamere, gre za krog ekonomista Uroša Novaka, ki povsem obvladuje ljubljanski šov. Po vrhu gre za ljudi, ki ne izbirajo sredstev, tudi najtržjih, da dosegajo svoje cilje. Fiktivni in sporni posli, posli tako študent Miha Kosi Fuks, ekonomista Uroša Novaka in njegove ekipe imenovane povezani. Gre za neko strukturo, katera primarni namen je pridobivanje javnih sredstev. Med drugim za sporna javna naročila, recimo za majice, ker zberejo ponudbe res da 3 podjetij, a kaj ko so ta med seboj posem prepletena, dokaz pa telefonski klici nekdanjega študentskega tuživca Luka Tetičkoviča. Številke so bile različne, 3 mobilne številke, vendar se na koncu se je vedno priklicalo ta AS Design. Podjetje, s katerim je bil posel več kot očitno vnaprej dogovorjen, zato uporniki lansko pomlad romajo na računsko sodišče in to naravnost k Igorju Šoltesu, takrat še predsedniku in glej. Šoltes naročilo do dobro okrca, naročilo Novakove ekipe, ki jo zdaj s takšnim spornim nahrtnikom velikodušno sprejme pod svojo streho. Med drugim tako rekoč Novakovo desno roko Alena Nikolo Rajkoviča. Alen Nikola Rajković je operativni vodja skupine Povezane. Znan kot mišica in to menda z nalogo, da uniči, kar sicer koristi študentom, Novakovi ekipi pa ne, ker ne prinaša denarja in med njimi je radio študenta. Študentje se njegovemu uničenju uprejo. Kamor je seveda Alen Nikola Rajković in skupina Povezane pripeljal skupino neonacistov, ki so za svojo prezenco kot grozili študentskim poslancem in protestnikom. Ja, in ta Rajković je zdaj pri Šoltesu in mu sinoči na kongresu celo pobotrsko nekaj skrivnostno šepetana uho, kaj o novih poslih, pri katerih so se doslej spretno izmikali nadzoru, ne nazadnje. Šolci si sami pišejo zakone, pač notranje pravilnike, niso pa podvrženi nobenemu zunanjemu watchdogu oziroma neki agenciji. Ja, in piše jih predvsem Novakova ekipa, ki obvladuje tako študentsko vlado in to s 3 ministri in ker ima vse adute v svojih rokah tudi v študentskem parlamentu, v katerem ponavadi glasuje okrog 30 poslancev s podarkom na glasovanju o študentskem denarju. Ne glede na sumljiva ozadja, pa Igor Šoltes pravkar se stankuje pri socialdemokratih. Pred pol ure se je dobil začasnim šefom SD Dejanom Židanom. Teja Šavor je Šoltesa ujela pred ljubljansko restauracijo Maksim. Teja Šoltes gradi kariero kot politik čistih rok, ampak kot kaže, včasih zna tudi zamižati. Ja, tako je Šolteza Samuela pred sestankom o povezovanju s socialnimi demokrati. Na kavi se je sestal z Dejanom Židanom. No pa najbolj je, da kar pogledamo, kaj mi je povedal. Šoltes, kdo je človek na tej sliki, ki je bil včeraj na ustanovnem kongresu vaše stranke in kako se je znašel v vaši stranki? Gre za tega le. Tukaj pa čak dvi. A vi se da tako ne prepoznam. Gre za Uroša Novaka. Kako se je znašel v vaši stranki in kdo ga je pripeljal? To morate pa njega vprašati. Pa kdo ga je pripeljal? Verjetno ga je nekdo pripeljal na vašo stranko. Ja, mislim, vsak se sam odloča, ne? Kje je in kje ni. Pa vi, gospod Šoltek, ste velik zagovornost transparentnih javnih naročil. Zakaj imate takšne študente v stranki, ki so... Ali pa sem malo, če vidite, da imam, ne, srečanje. No pa vendar le, če bi prosila za odgovor, ste zagovornik transparentnih javnih naročil v stranki, pa imate študente, ki so počeli ravno to, prikrojili so javna naročila in vi to veste? Tega ne vem. Je gospod Rajković v svetu vaše stranke? Mir, kao uspijemo, prosim lepo.